Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dober večer. Gost nocojšnje oddaje InFocus je gospod Bernard Brščič, ekonomist, pravkar prihajava iz enega zanimivega omizja v organizaciji Zbora za republiko, kjer je bilo govora predvsem o bankah in sanaciji bančnega sistema, pa če gremo mogoče in medija sresne, zdaj najprej, kako komentirate to odločitev vlade, da jutri v državnem zboru pravzaprav sprejema zakon o tej slabi banki. Ne? V bistvu, kako vi vidite to zadevo? Poglejte, to je neizbežno. Eden izmed glavnih razlogov za neprestano zniževanje bonitetnih ocen je ravno ta kreditni krč v bančnem sistemu oziroma neurejene razmere. Zato me ne preseneča ta bom rekel, ihta in hitenje z tem zakonom o slabi banki, kajti razmere v slovenskem bančnem sistemu so resnično nevzdržne in se še poslabšujejo, tako da je to ena izmed treh front, ki jih po moji oceni mora nasloviti slovenska vlada. Drugi dve sta pomembni reformi, reforma trga dela in pokojninska reforma. In vkolikor uspešno absolviramo problem slovenskega bančnega sistema, potem smo tretjino te jesenske domače naloge že storili. Zdaj, ključna stvar seveda je prenos teh slabih terjatev iz državnih bank, to se pravi iz Ljubljanske banke, pa iz Kreditne banke Maribor, pa tudi iz nekaterih drugih bank, ne, za okrog 4 milijarde evrov gre. Zdaj, kako bo ta mehanizem potekal oziroma kako se bodo prenašale te terjatve na to slabo banko, po kakšni vrednosti oziroma kakšen bo mehanizem v bistvu tega prenosa? To je zelo dobro vprašanje. Gospod Vodušek, naslovili ste bistveni problem, vprašanje, ki trenutno še niti nima odgovora, namreč kakšen bo diskont, po kateri bo ta toksična aktiva, slabi krediti, preneseni na to agencijo oziroma poljudno rečeno slabo banko. Tu sta pravzaprav kontradiktorni cilji, ki jih ta zakon vsebuje. Prvič, eden izmed ciljev je povečati stabilnost slovenskega finančnega sistema. Drugi cilj je preseči ta kreditni krč, se pravi zagnati kreditiranje. Zlasti so tu problematične državne banke, ki vsled onesnaženosti aktive s slabimi krediti preprosto v zadnjih letih ne opravljajo svoje narodno-gospodarske vloge, to se pravi posredovanja med deficitnimi in suficitnimi gospodarskimi celicami. In tretji je pa, da bi imeli razmeroma prizanesljivi do slovenskih davkoplačevalcev. In zdaj seveda, večji kot bodo te diskonti pri prenosu, manj bojo prizadeti davkoplačevalci in resnično je ocena takšna, da naj bi zadostovalo 4 milijarde, kolikor jih predvideva zakon, naj bi zadostovalo za v celoti te slabe kredite, ki pa resnici na ljubo izvirajo zlasti iz treh državnih bank. In tu bi morda bilo potrebno pojasniti, da seveda je glavni problem slovenskega bančnega sistema ne toliko sistemske narave, se pravi, da imamo vse splošno pojav slabih kreditov, ampak da so te slabi krediti skoncentrirani v državnih bankah. In da imamo, ko govorimo o bančni krizi, moramo biti pošteni in povedati, da imamo krizo državnih bank, zlasti tu mislim na Novo Ljubljansko banko in Novo Kreditno banko Maribor in pa deloma tudi A-banko. Zdaj, o tej krizi bova v drugem delu še govorila, ampak če se ostavimo še pri tem prenosu oziroma diskontih. Ne? Zdaj, govora je bilo, da je bil v Nemčiji recimo diskont nekje 10%. Nekaj, vsaj kar sem slišal, se špekulira, da bi lahko tudi ti diskonti šli do 50% nekje, v bistvu ne.
Poglejte, če pogledate dikcijo zakona, zakon predvideva prenos po tržni vrednosti ali če ta tržna vrednost v tem trenutku ni ugotovljiva po dolgoročni ekonomski vrednosti, kar pomeni, da je lahko diskont tudi 99,9%, kajti zavedati se morate, da dobršen del teh slabih kreditov je takšen, da tako slabo zavarovanih, da bodo potrebni odpisi tudi skoraj da 100%, kar pomeni, da bojo tudi skonti, vkolikor bo ta dikcija vzdržala, izjemno visoki, bistveno večji od nemških. Sami ste omenili nemški primer bančne sanacije, kjer so leta 2009 resnično na zvezni ravni šli v do 10% odpise, se pravi prenos 90% aktive. Ja. To v slovenskih razmerah najbrž ne pride v poštev, kajti breme za slovenske davkoplačevalce bi, vkolikor gre za tako majhen diskont, bi bilo enormno. Tako da, ampak po drugi strani imamo pa problem, ker vlada vendarle zasleduje dva cilja. Na eni strani cilja na zagotovitev stabilnosti in omilitev kreditnega krča. Če želi to storiti, potem morajo biti diskonti zelo nizki. Po drugi strani, če pa želi čim manj prizadeti davkoplačevalce, morajo biti pa diskonti zelo visoki, pri čemer bi sam v zagovor oziroma v prid vzpostavitve slabi banki vzpostavil to dejstvo, da je pravzaprav slaba banka edini v tem trenutku možen način reševanja bančnega sistema. Kajti tisti nasprotniki, Pravijo, da ne ostanejo v bankah, se pravi, zagovarja opozicija nasproten model, se pravi, da se ne izločijo krediti, ampak da sama banka znotraj s pomočjo recimo novih dokapitalizacij sama očisti bilance. Oziroma, da se vse skupaj prodaja pri bankah. Ali pa da se vse skupaj proda, sam bi sicer celo te zadnji možnosti bil najbolj naklonjen, vkolikor bi obstajala politična pripravljenost za privatizacijo državnih bank po kakršnikoli ceni, bi bilo oportuno, da bi tisti, ki bo novi lastnik, tudi izvede sanacijo. Dvomite o tem, v bistvu, da je pripravljenost Bojim se, da prvič slovenska javnost tudi po ne vem kako visoki ceni, da bi to sprejela, močno dvomim. Spomnite se napadov na pokojnega ministra za finance Bajuka in njegove privatizacije NKBM, kjer so ker je bilo ponujeno nekaj več kot 27 evrov je bila cena upisna, pri čemer so nekateri govorili o enormnem oškodovanju. Danes veste, da kotira po 3 evre, se pravi, govorimo o 95% odpisu, se pravi, je pokojni Bajuk veliko uslugo slovenskemu proračunu naredil, da je šel v privatizacijo, ampak vedno se bodo našli tisti, ki oponirajo privatizaciji in ki bodo govorili, da sedaj pa seveda ni pravi čas za prodajo družinske srebrnine, pri čemer se je potrebno vprašati, kakšna je ta družinska srebrnina, ki nas je v zadnjih 20 letih konsekutivno stala 2,2 milijarde evrov za neprestane sanacije. Dobro, še če malo na tehničnem področju tega aplikacije, tega zakona v prakso zdaj. To se pravi, banke bodo ta sklad oziroma ta slaba banka bo izdala neke obveznice bankam, ne, za katere bo jamčila država. Ne, bistvo, ne, kako bo ta mehanizem? Oziroma, tehnično bo, prav imate. Bistvo, poglejte, trenutno se mi soočamo z velikim problemom tega, da je slovenski javni dolg nelikviden. Slovenske obveznice desetletne na mednarodnih trgih kotirajo z prohibitivno visokimi obrestnimi pribitki in je ravno zdaj ta bančna sanacija velika priložnost, da z izdajo novih obveznic zaobidemo mednarodne finančne trge in da se ob recimo izdanih obveznicah
s katerimi se potem aktiva v poslovnih bankah nadomesti, se prenesejo na to novo ustanovljeno agencijo slabi krediti, oni pa dobijo prvovrsten, sveži, to ni sveži denar, mimo grede, ampak ga lahko takoj vnočijo skozi diskontno okno Evropske centralne banke, ki mimo grede danes ročnost teh eskontnih kreditov ni več 3 ali 6 mesečna, ampak 3-letna, dobi bančni sistem oziroma te državne sveži banke denar, sveži denar, tako da je to izjemno zvit način, kako zaobiti mednarodne finančne trge in te nelikvidne slovenske vrednostne papirje preko sanacije bančnega sistema plasirati v primarno emisijo pravi, Evropske centralne banke. To se pravi, bi v bistvu v slovenski bančni sistem oziroma v te državne banke prišlo, če špekuliramo, bi lahko na osnovi tega dobile 4 milijarde svežega denarja. Res je, vkolikor bi za celotni zakonsko predviden obseg razpisali 4 milijarde obveznic in da bi prišlo do tako rekoč polnega oziroma ničelnega diskonta, potem bi se lahko nadejali 4 milijard, sam močno dvomim, da bo polni potencial kreditni izkoriščen, gotovo ne, ampak je to eden izmed zelo zvitih načinov, kako zaobiti določilo 123. Člena Maastrichtske pogodbe, ki pravzaprav preprečuje državno financiranje strani Evropske centralne banke in na ta način mi pravzaprav lahko pridemo do primarne emisije na razmeroma, ne na razmeroma, ampak na zelo ugoden način in na ta način razmeroma poceni pravzaprav saniramo bančni sistem. Tako da v tem oziru je absolutno to rešitev, ki jo predlaga vlada za podpret, ker enostavno alternative ni. Alternativa, ki jo predlaga opozicija, v tej zagatni javnofinančni situaciji ni izvedljiva. Kaj predlagajo? Predlagajo v bistvu notranjo sanacijo na osnovi dokapitalizacije. Vi veste, da smo letos z veliko težavo z hibridnimi instrumenti, koliko obveznicami zagotovili 384 milijonov evrov. Svežega denarja v tej državi ni. To se pravi, da dokapitalizacija strani države sploh ni več mogoča. In je edini način, kako posredno dokapitalizirati preko te zamenjave slabih kreditov z prvovrstnimi vrednostnimi papirji. To potem vpliva tudi na kapitalsko ustreznost, zaradi tega, ker so ponderji bistveno ugodnejši prvovrstnih netveganih vrednostnih papirjev, kar Evropska centralna banka še vedno tretira slovenske obveznice, tako da je praktično to po mojem edini možni način, kako prvič saniramo bančni sistem in drugič, kako pridemo do svežega denarja, ne da bi bilo potrebno tvegati z izdajo novih obveznic. Veste, da bo slovenski proračun že v letošnjem letu potreboval verjetno čez milijardo evrov za financiranje tekočega proračunskega primanjkljaja, kar pomeni, da je nemogoče še denar dobivati za dokapitalizacijo. Dobro. Jaz bi na tej točki predlagal, da nadiva kratko pavzo, pa nadaljujeva po oglasih. Ponovno pozdravljeni v oddaji In Focus, gostimo ekonomista Bernarda Brščiča. Zdaj, če se še malo zaustavimo samo na tem mehanizmu, to se pravi, z temi obveznicami, ne, ki bodo, oziroma obveznice, ki bodo dobile banke, to, kjer bo iskale zopet sveži kapital, ne, bistvo na trgu, ne, to ne gre za sistem evropske pomoči, mislim, o kateri se špekulira, da naj bi Slovenija... Da bi ne, gre za klasične centralno-bančne operacije, kjer Evropska centralna banka refinansira banke, vkolikor zastavijo prvovrstne vrednostne to papirje. To so pa še vedno prvovrstne. In še vedno prvovrstni vrednostni papir, celo grški javni dolg, oziroma še vedno jemlje v zastavo. Tako da ta
kanal, vkolikor ne bo prišlo do intervencije strani Banke Slovenije. Guverner že deluje v smeri tega, da si prizadeva menda po poročanju medijev, da bi onemogočil ta kanal, kar bi bil škandal brez primere, da slovenske banke pridejo do srednjeročnih verov, svežih verov, ki bi lahko potem ponovno zagnale ta proces kreditiranja. Je pa seveda res, da s takšnimi bančnimi praksami, kot jih poznamo v državnih bankah v zadnjih dveh desetletjih, se bojim, da naju čez pet let to ste čaka posebej opozorili na to, podobna oddaja o tem, da bo spet prišlo do političnega kreditiranja in da bomo spet čez pet let izvajali bančno sanacijo. Kakšna bi pa bila razlika, v bistvu potem, zdaj, dobro, to je sistem sanacije skozi slabo banko, ki so pač že mnoge države izvedle, ne, recimo Švica ali pa Nemčija, ali pa Irska, mislim, da Irska, tako je, Švedska v začetku 90-ih, ZDA v času Safe and Loan krize v 80-ih letih. Izkušnje so mešane, od pozitivnih do negativnih. Jaz bom rekel, sam po sebi sem celo nasprotnik slabe banke, ker se mi zdi, da v slovenskih v razmerah povečuje moralni hazard. Celo vrsto težav je zlasti v tem smislu, ker slaba banka je dobra rešitev za sistemske težave. Jaz trdim, da slovenski bančni sistem ni v sistemski krizi, ampak da so sistemski krizi državne banke in da seveda na načelni ravni bi bil najbolj oportun način reševati preko dokapitalizacije. Ampak prvič, te dokapitalizacije, kot sva ugotovila, niso možne. In drugi, tudi, bom rekel, notranji način sanacije je izjemno problematičen, ker ne naslavlja težav. Namreč bančniki so tako moralno izrojen na kasta, da je zelo verjetno, da vkolikor bi ostalo to znotraj banke, da se kazenska in odškodninska odgovornost pri odobravanju ne bi ugotavljala, tako da je higienično, da pride do prenosa kreditnih map na novo institucijo, ki bo ugotavljala tudi, in to je eden izmed odgovornosti, in to se mi zdi velika kvaliteta in kondicijo sine qua non za pravzaprav podprtje strani državljanov, da se bo ugotavljala odgovornost, ako ravno je ravno v tej točki nasprotovanje Banke Slovenije izjemno močno. No, vse to me zanima, zakaj je prišlo tudi do nekega konflikta oziroma do blagega konflikta med finančnim ministrom gospodom Šušteršičem pa med gospodom Krajncem, guvernerjem. Osebne animoznosti ne morem komentirati, ampak gre za konceptualne razlike, ne, da praktično Banka Slovenije se zdi, da ščiti interese zadnjih dveh guvernerjev, se pravi gospoda Gasparija in gospoda Krajnca, ki nosita po mojem subjektivno odgovornost za nastal položaj, da nista izkoriščala svojih pooblastil. In s tem bi se ta položaj razgalilo. Se pravi, s tem vidi trenutni guverner veliko nevarnost, da bi slaba banka pomenila ogledalo njegovi neaktivnosti oziroma rabotam, ki govorijo v smislu asistence pri odobravanju političnih kreditov, ki so pa glavni problem po moji oceni nastanka te bančne krize. Ne pa, vi ste rekli, da je delno, sicer je to posledica krize, ampak v velikem delu poglejte, je pa to korupcija. V velikem delu, če vi pogledate, kakšen je delež slabih kreditov na eni strani v slovenskih bankah v tujem lastništvu in v državnih bankah, boste ugotovili, da gre za neverjetno diskrepanco. Govori se, da Nova Ljubljanska banka izkazuje kar 21% svoje aktive kot slabih kreditov. Tudi, če je pol manjša, je tako škandalozen podatek. Zasebne banke v tuji lasti 5-6%, recimo tudi 8, ne pa trikrat na 3
trikratnik te številke, razumem. Zato mene ne bo nihče prepričal, da je kriza slovenskega bančnega sistema odsev globalne krize. Ne, tudi ni nastala hkrati z njo, z nekim odlogom in je samo posredno povezana z njo zlasti glede problema refinansiranja kreditov. Primarni razlog je pojavnost, po mojem, političnih kreditov, ki je pa povezana seveda z državnim lastništvom oziroma zlorabo politike za udejanjanje zasebnih interesov, kjer so interesne skupine ugrabile tako banko kot pravosodni sistem, da so se te državne banke pojmovale kot samopostrežna trgovina za interesne skupine. Vzpostavila se je neka koalicija nacionalnega interesa, se pravi tovarišije in pa tudi nekih naslednikov Janeza Evangelista Kreka, ki so zvona ena, tako zvona dva. Zvona oziroma mariborske nadškofije, ki meče zelo čudno luč na to, bom rekel, ne načelno koalicijo med tovarišijo in katoliško cerkvijo, kjer so en drugemu pravzaprav odobravali kredite na račun seveda zdaj davkoplačevalcev in seveda ta praksa nacionalnega interesa se more prekiniti. Nisem prepričan, da smo na Slovenskem sposobni to narediti ob ohranjanju državne lastnine, tako da je edina terapija najbrž, ki sledi privatizacija. Pa mislite, da bo v bistvu te slabi banki takoj sledila privatizacija v bistvu vse te največjih bank? Jaz bi si želel, da bi pravzaprav privatizacija bila pred sanacijo, da ne bi sanacijo izvajal novi lastnik, ne pa, da praktično zopet na breme davkoplačevalcev prevalimo še 10% BDP-ja. Mislim, to so bremena, bodočih generacij so potencialno enormna. Ja, zdaj finančni minister pravi, da bomo to dobili delno vrnjeno z dražjo prodajo deležev v bankah, ne, zdravih bankah, v bistvu, ne. Poglejte, sam sem skeptik, koliko bomo mi pravzaprav dobili nazaj, ker dosedanje izkušnje me napotujejo k ugotovitvi, da bomo mi samo plačevali. Ne, mislim, da v smislu, da bojo pač ti deleži, ne, 75% oziroma 50%, ja, nekaj več kot 50% naj bi prodali v Ljubljanski banki, da bojo ti deleži dražji, da bojo nove lastnike plačali, ker bojo kupovali sanirane banke. Iz Šuštaršičevih ustva božja ušesa nisem čisto prepričan, da bo v celoti ta delež, ki bo strošek sanacije to odtehtal. Sam bi se veliko bolj zauzemal, da za brezkompromisno prodajo. Tudi, če bi nekdo en evro ponudil. Tudi, jaz bom rekel, ne poznam ozadja in čisto možno je, da je ta banka celo na robu ne samo kapitalske ustreznosti, ampak dejansko solventnosti, kar pomeni, da je lahko vrednost te banke limitira tudi k nič in tudi za en evro, to je stvar cenitve in seveda pogajanj. Čeprav bilančna vsota je visoka. Ne? Bilančna vsota je visoka, 12, seveda mislim, s tem, da 12, tudi 15 jaz milijard sem prepričan, da je cena Ljubljanske banke vendarle večja od enega evra. Sem pa prepričan, da ob takšni upravi, kot jo je vodila zadnjih 20 let in takšni nadzorni svet je vrednost te ne nič, ampak negativna. Ker enostavno, mi smo v 20 letih v to banko samo vlagali in to ni, gospod Vodušek, normalno, da imate banke v državni lasti, ki kontinuirano poslujejo z izgubo. Banke so zato, da ustvarjajo profit, ne pa, da so v bistvu namenjene uresničevanju nekih, bom rekel, političnih projektov, kot je pa ne bo to financiranje gospodarstva rast oziroma zvon ena, zvon dve mariborske nadškofije ali pa faraonskega projekta ljubljanskih Stožic. Oba primera sta simptoma pojavnosti političnih kreditov, ki se mora nehati. Zdaj, še to bom vprašal, to se pravi, o alternativi smo govorili, ne? To se pravi, alternativa te slabe banke bi bila pač popolna privatizacija, prodaja bank z vsemi temi
to negativno aktivo. Zdaj druga stvar, ki pa se špekulira, je pa, da bi na neki točki lahko vendarle Slovenija prosila za pomoč, ne, v bistvu, ne, Evropsko centralno banko preko tega mehanizma pomoči, ki se je praktično, ki naj bi začel delovati nekje, mislim, v prihodnjih mesecih oziroma celo, mislim, da ta mesec. No, v bistvu, ne. Poglejte, lakmusov test tega bo po mojem že letošnja zima, ko bo slovenska zakladnica morala emitirati za financiranje tekočega proračunskega primanjkljaja in refinanciranje javnega dolga. Izdala obveznice, to se pravi milijardo pa pol, mislim, da v dolarske obveznice. Recimo, dolarske obveznice in vkolikor ta plasma ne bo uspešen, ali pa saj v 80 ja. odstotkih, po mojem potem pomeni zelo hitro razglasitev plačilne nesposobnosti. Sicer imamo pomeni, še, da, ja. še nekaj manevrskega časa, bodi si z rezervami, deviznimi rezervami Banke Slovenije, bodi si depoziti države pri poslovnih bankah. Tega je vendarle še nekaj, tako da bi lahko pluli še morda pravi, do sredine naslednjega ja. Leta s črpanjem, pri čemer seveda nenameravana posledica dviga teh sredstev bi bil seveda potem kolaps bančnega Razumem. Sistema, tako da ta opcija Ampak, ni realna. Samo še ja, ja. Na kratko, če lahko, v bistvu zdaj ta mehanizem ne, evropski omogoča, da se ne država zadolžuje, ampak banke. Ne, v bistvu, ne. Zakaj, misli, zakaj je problem v bistvu, tega prošnje za pomoči, če je ta mehanizem omogoča, ta da se banke zadozi. Poglejte, je in ne rabi država, napačna in, interpretacija. Šlo je za interpretacijo Španije, pri čemer so jih dezavuirali in so rekli, da država jamči v bistvu. Da se to šteje v javni dolg in da skratka tudi ni brezpogojna pomoč. Se pravi, je pogojena in od tot odlašanje ne nazadnje tudi španske države pri zaprosilu za pomoč, ravno zaradi tega, ker je pogojevana tudi za banke. Z garancijami in tako, države. Da to praktično tisti, ki mislijo, da je to neka elegantna rešitev, da bomo pa zaprosili za pomoč evropsko pomoč, poglejte, vodemšili. To je praktično katastrofa. Da ne govorim o nacionalni sramoti, ampak kdor misli, da to nima posledic. Praktično to pomeni izključenost države iz mednarodnih finančnih trgov za vsaj dve leti. To pomeni potem nenameravane posledice na zasebni sektor, na bančne in na investicije banke, in na vse. Pomeni dodaten pritisk riziko. Zniženju bonitetnih ocen, tako da mora Slovenija opraviti domačo nalogo, razmeroma hitro sanirati bančni sistem, sprejeti pokojninsko reformo, reformirati trg ja. Dela. Če te tri stvari do konca leta naredimo, potem pa lahko govorimo tudi o zarotih mednarodnih finančnih trgov, če nam ob opravljeni domači nalogi ne bodo želeli pomagati. Z nižjimi in nam posoja denarja z nižjimi obrestmi. Dobro, jaz se opravičujem, na tej točki moram zaključiti, ker mislim, da smo prekoračili čas, bilo je izredno zanimivo. V bistvu, to je praktično tema številka ena in jutri bomo v državnem zboru seveda zanimanjem spremljali, s kakšno večino bo sprejet zakon o slabi banki. Hvala lepa, gospod Bršič, spoštovane gledalke in spoštovani gledalci, hvala za pozornost in lahko noč. Lahko noč.